Dobrodošli na novom vlogu od Unzačan Krtule, gdje smo se jednu uru pa po ovih Zagre vozili sem, smo pa u mjestu, ne, pa vidite, nijem pojma jak se zguri. Kje smo da jedan skvati? The second capital of India je bio tule 14 let, potem pa je zar pomankanje vode se silili vako. Aha, ok, no nekaj tega. Ok, gledaj sem si prviš, malo sem temen, gledaj sem si prviš, ker to je neko malo mjesto, Fatipur Secret, ali nekaj tega, nijem pojma, pa to je to. Zdaj so mi tripod vzeli, pa mikrofon je spet dolg, ker sem pozabil. Ajde, je v redu, kako je. Malo slabši zvok bo zdaj, sem to pa to. Tema se reče v mesto duhov, zato ker so po 14 letih zapostili v bistvu to cel palačo in so se priselili zaradi pomankanja vode. Tole, potem, ko je kralj zapostil, v bistvu so nobeni to leživali. No, čeprav je postil enih par, da so skrbeli za plac, da je tako lepo hranje, tako je zdaj. Ampak dejansko ni noben živo tole. Sam 14 let. Včeraj sem vlogo imel oni kralj 300 ljubic, šit je malo slabši, ker jih ima 80, pa dve ženi. To je ona pojsta. Te mi skoč malo nekaj govori. Pa zdaj si imenuješ King Size Bad, pa če nutri, ja, that's where the magic happens. Zgore na vrhu je Ganeš, ki je za srečo, tule pa visi to, kar radi obešajo, na avtomobile, vhodim, sot limona z green chilijem, tudi za srečo. Da bomo te restauracije sigurno imeli srečo. Zdaj smo dobili za jest, jaz sem dobil kuro, šole, pa pomfri, ko je ful dober. Kaj imate voda? Jaz imam dal bat, to je riž pa leča. Aha. A te to je že not pravi, zato je hop tudi probati. Ani, kaj imaš pa ti?
Ne briga. Riš pa neče ne. Sam da je dobro, ali? Ne revno. Zdaj smo se najedli, pa je bila po moja najboljša hrana v Indiji, do zdaj. Prava indijska, ja? Ja, prava indijska, opa, malo sem sve to. Tu pravi sve to, a zdaj smo vredno. Zdaj smo na poti proti Čepuru, ali smo, ali, ja, ok. Ja, nekaj pomembno prezatano. Jaz montiram včerajšnji vlog. Ja, včerajšnji, ja. To se pa Atame snema. Pa, po mojemu bomo še malo ostali kakvi vasi, ko so meni zdi, da so vasi bolj zanimivi, jako pa sami, sami templi, pa to, ker pač vse je zanimivo, sam ni pa tako zanimivo kot ljudje, pa vasi, pa krave na cesti, pa take fore, ko v Evropi je res unusual. Oni so vsi v redu. Jo, vsi so v redu. Samo oni otroci so bili ful prestrašeni, ja. No, dej, umeri se. A on je njim jutri zaprl, ali kaj? Bez matelja, ja, on je itak zapremzal. Ja, malo je, samo ni ful prebrezal, nima šans. Okej, to bo zelo ful čudno. That's okay. Yeah, that's okay. Oh, he's the band. Yeah, yeah. He's the band. A band, yeah. He's the band. Mm. They have fog light. Yes, the fog light is okay. Yeah, this light, broken. Yeah. This is broken at us. Yeah, yeah. Yeah, it's fine. Okay. Thank you. Yeah. To je nekaj experience, ali se ste vidi damage. Če vam je bil všeč tale vlog, se lahko naročite na YouTube kanal, tako si pogledate še par starih vlogov, ker zdaj je peti vlog že danes, kar je pa že grujek, da 5 dni vsak dan posnamem in montiram video in ga potem začer objavljam na YouTube, to je kar velik accomplishment, no. Tega imaš ful respekt do YouTuberjev, no. Ja, naročite se, pa se vidimo v naslednjem vlogu jutri. A ja, pa jutri gremo slone jahat.